Današnje berilo o tem, da je Bog z nami, kar je ime tudi odrešeniku Emanuel, Bog z nami. To je osnovna misel in tu je tudi razlog za današnjo nedeljo, kjer se naj veselimo. Kaj posebnega je ta nedelja. Nedelja veselja, kajti Bog se bliža. On je naš rešitelj. Pravi, on je v vaši sredi, v Izraelu, je on v Božjem ljudstvu, sredi med njim, in on je tisti, ki brani Božje ljudstvo in je močnejši od zla. On je močni rešitelj v Izraelu in se veseli nad svojim izbranim ljudstvom, ki je v stari zavezi Izrael, ampak je v novi zavezi tudi vse krščansko ljudstvo, pa je na nek način tudi vsaka duša, ki sprejema Kristusa, ki sprejema Boga in ga išče in je na poti k njemu. Tako se lahko tista oseba, tisti narod, mi kristjani, veselimo, kajti Bog je Emanuel, Bog z nami v naši sredi. Pravi, on je z nami, da nas brani od zunanjih napadov sovražnika. Vendar tukaj ne misli Kristusov prihod, ampak misli na Božjo prisotnost, Božja beseda, ki je sedaj in tukaj z nami. Velik je med vami Izraelu sveti psalm in zato se zahvaljujte. Ne bojim se, pravi, saj vam zaupam. To moramo razumeti, to ne moreš kar nekaj reči. Moraš globinsko vedeti, razumeti in to je smisel tudi vseh teh besed, kajti v njem je moja rešitev. Tudi to moraš razumeti in videti in verjeti in zaupati in celo občutiti. To so različne stopnje spoznanja, različne stopnje, na nek način bi rekli, Božjega obvladovanja nas. In to mora biti v našem srcu. V njem je moja rešitev. Zajemali boste vodo iz stozence odrešenja. Iz Boga. Pravi, naša duša bo pila in naši studenci odrešenja so zunaj, tudi zunanja svoboda in zunanja rešitev. Bog je rešitelj, da ima Jezus tudi ime Jahve, rešuje. To je njegovo ime. Zato naj bi se veselili, vidimo Boga, da Bog deluje v naši sredi. Velik je med vami Izraelu sveti. Mogoče podelim v tem trenutku malo enega pričevanja, sem se razveselil, ko sem imel sedaj srečanje prenove in je tam bil program o osvoboditvi, se pravi o osvobajanju od demonskih sil. Tako je bila naravna sveta maša in potem tudi molitve, pa tudi molitve za posameznike, in pri molitvi za posameznike je se en demon oglasil in je potem se upiral, da bi zapustil tisto osebo, ki je imela neke probleme že dolgo in je hrano ves čas zavračala. In potem sem zvedel, da je po tej molitvi, po tisti manifestaciji tudi zla in pa po tistem ukazovanju bila ozdravljena tistega in nima več teh problemov, torej hrane več ne zavrača. In je Božja sila na nek način z nami. In to se človek veseli, Bog je z nami. Bog je v našem sredi in deluje. Zato se lahko veselimo, da je Bog v naši sredi in da je Bog za nas in z nami. Torej, velik je med vami sveti Izraelu. Bog je tukaj. Mi imamo moč v Jezusovem imenu in v Božji prisotnosti. Drugo berilo ne velja le za Božič, ampak za drugi Kristusov prihod, ko pravi,
da se veselimo, da je v Gospodu, naj se vedno veselimo v njem. In tudi ne misli direktno na Kristusa, pač pa na veselje v Bogu Očetu. Zato se lahko veselimo venomer v Gospodu, torej v Jahveju, po Jezusu Kristusu. In me to včasih moti, da mi nimamo na koncu cerkvenega leta največji podarek, oziroma lahko imeli enaki podarek na koncu cerkvenega leta, na drugi Kristusov prihod. Kajti to bi cerkev pokazala, mi gremo v nebesa, mi gremo v zaključno fazo zmage Boga. In bi to mora biti vse tako velik praznik, kot je Božič. Sedaj pa se sučemo v krogu, kot kakšne stari, torej te druge razne religije, stare, ki so nekako v krogu, vedno znova, ni pa tistega prodora v večnost, sicer nekaj je, Kristus kralj in tako naprej, ampak to ni tako močen, enih največjih praznikov. Mora biti samostojni praznik, da cerkev ve, mi smo smerjeni v nebesa. Tako tudi Pavel ni mislil nazaj Kristusovega prihoda, ni mislil liturgično, ampak je rekel, Gospod bo prišel drugič, torej in je tukaj, zato ne skrbite, pravi, ne skrbite, samo veselite se v Gospodu. In da to lahko reče tisti, ki tudi doživlja veselje v Gospodu, ki doživlja svobodo v Gospodu. Tako mi moramo priti na to stopnjo, da se bomo lahko radovali v Gospodu, zahvaljevali tudi svojimi besedami. Poskušajte moliti svojimi besedami. Boste videli, kako blizu ste vi Bogu in kako težko je postaviti vse takšno vero, ki jo ne imaš samo v nekih obrazih, ampak resnično stopiti pred Boga Očeta v Jezusovem imenu in prositi. In pravi, Božji mir v tem veselju, kajti razlog imate za veselje, se bo varoval vsak vaša srca in vaše misli v tem miru, ki ga Bog daje. In tu pravi ravno eno zanimivo stvar, da naj s molitvijo, torej kot neka molitev, prošnjo, probajte to s svojimi besedami, in potem z zahvaljevanjem. Zahvaljevanje govori o tem verovanju, o tem prodoru. Bog je večji kot vse drugo. Kristus je premagal vsako zlo in vsako prekletstvo. V Bogu je moč. In to je pravzaprav tisto, kar se od nas pričakuje. Bog prihaja liturgično sedaj, zopet se spominjamo nazaj, kaj je bilo, ampak Bog je že tukaj in prihaja k nam, ko mi odpiramo srce, bodi si po svetih zakramentih, bodi si v naši molitvi, odprtosti k njemu, v našem veselju, ki je dokaz naše vere, tudi in zaupanja v Gospoda, pa seveda tudi po našem čistem življenju, kajti Bog ne pride v naša srca, če naše življenje ni, kako smo imeli brezmadežno prejšnjo nedeljo, če je še vedno greh tisti, ki nam gospoduje. Pripravimo se torej na odrešenje. Jaz vas krščujem z vodo, pride pa močnejši od mene. Se spominjamo nazaj Kristusovega prihoda, učlovečenja. Nisem vreden odvezal jermen njegovih sandal. On vas bo krstil svetim duhom. Torej svetost svetega duha, naša pripravljenost, da prejmemo duha, naša vera, odpira naša srca svetemu duhu in samo v svetem duhu je lahko ta poglobljeni odnos z Bogom, to razumevanje, pride potem tega odnosa in Boga, pride do združitve. Takrat torej pride Bog tudi v naša srca, ne samo zunaj, veselimo se, ne samo, da Bog prihaja drugič na svet, torej Kristus Jezus, in ne samo, da je Bog Gospod, ampak da v tvojem srcu Bog prihaja v tvoje srce in je v tebi. Vse te prihode, vso to prisotnost moramo imeti. Prvič prihaja prihodnosti, on bo vladal oblast, vso večnost, knjiga Razodetja, Bog bo vse v vsem. Kristus prihaja,
na svet. Zato se veselimo. Potem se veselimo, ker je on ob nas, on je v naši človeški sredi, v naši družini, ob nas je in deluje z nami v tem življenju. On je kralj nad tem vidnim stvarstvom, ki nas obdaja v našem življenju. In tretja stvar, se veselimo, ker je tudi v nas, zaradi tega, ki je in nam pomaga, on je v nas, torej osebni stik z njim. To je tudi radost, veselje. In tukaj že imamo tisto veselje lahko v svojem srcu, ki pa potem vpliva na vse naše bitje. Sodelujemo, odpirajmo se Bogu, molimo, pravi tudi z zahvaljevanjem, ne samo kar tako, zahvaljujemo se Bogu. Zahvaljujemo za tisto, kar je dobrega storil in naj mu bo čast in slava. In tako odpiramo vrata na največji prihod in to je prihod v naše srce.